kje smo ostali. No, dajmo začeti s prvim vprašanjem. Prvo vprašanje je v bistvu za vse tri fante enako in sicer, kakšne so lastnosti pravega moškega? Dobro. No, prvi odgovarja naš zelo blizu pravega moškega, je naš Izi, simpatični, kar odgovori, prosim. Pravi moški, ne, torej, jaz mislim, da pač pravi moški se nas megli vsaki dan umivati, ne, malo že mora smrdeti po česnu, pa po olje mašinskem, pa tak, ne. Zelo smešen odgovor. Nič smešno, zastopiš. Moški mora smrdeti po česni, tu pa tam mora pošteno rigdit, ono, da prdne, ko prase, razumeš, da se trese. Dobro, Izi, dovolj. Če ja še lahko povem, če treba, meni ni težko. Ne, dovolj bo, Izi. Da povem do konca, no, prčala, če povem, kaj pravi moški, povem, kaj pravi moški. Pravi moški mora smrdeti kukul štali, zato ker to babnce draži, pa jim nazdrvi odpre, veš? To je. Razumeš? Potem se pa postavi na zadnje tace kukul, pa džiha! Dobro, mislim, sem dobro pojel. Dobro, hvala, zelo obširen odgovor, ja?